vesel, da smo se zbrali ponovno v tako velikem številu in vesel sem, da nam je vreme tako naklonjeno, čeprav se mi zdi, da so te temperature že precej zaskrbljujoče za oktober. No, kakorkoli, če verjamemo vremenskim napovedim, je to zadnji tak dan in vesel sem, da ga bomo ta popoldne preživeli skupaj. Zdaj tega piknika ne bi bilo, če se kar nekaj ljudi ne bi angažiralo in nekaj ljudi poskočilo na pomoč. Zato bi se najprej zahvalil sodelavkam in sodelavcem, ki so pomagali pri načrtovanju in danes pri izvedbi tega piknika. Zahvalil bi se našemu ponudniku prehrane, podjetju Skalina, ki je, bom rekel, našo kulinarično ponudbo popestrilo z torto, ki še pride, in pa z palačinkami. Dijaškima domovoma Lizike Jančar in Dijaško dom Drava, ki sta prispevala bograč, šmoren in zelenjavno juho. Zahvalil bi se vam, ki ste prinesli slaščice in tako, bom rekel, popestrili to današnjo ponudbo. Zahvalil bi se gospe Petek, ki nas je tudi tokrat počastila z sokovi, ki jih najdete tukaj zadaj. Tako da, ta piknik ni samo druženje, ampak je tudi zahvala vam, staršem, da nas vsa leta že podpirate pri naših prizadevanjih za razvijanje ustvarjalnosti in talentov. Tudi letos ste nas podprli z prostovoljnim prispevkom, kateremu ste pristopili, smo namreč, tako je vse napovedano, zbrali 73.500 evrov, za kar se vam iskreno zahvaljujem. To je znesek, ki nam bo omogočil, da program izpeljemo tako, kot je bil zamišljen, v celoti in prepričan sem, da bodo tudi letos odmevali izdelki in uspehi naših dijakov. Še enkrat hvala in uživajte na pikniku.